No, ampak gremo lepo po vrsti. 2 dni prej sem skočil do Nikota, da mi je nastavil pozicijo na kolo, ki sem ga tokrat vozil posebej za ta dogodek. Ridley Falcon RS. Kot vedno sva našla optimalno varianto, ker me Niko že pozna in je zato lažje in hitreje vse skupaj nastavil. Naslednji dan sem začel z aktivacijo na kolesu dopoldan, da lahko potem čez dan na sveže napolnim zaloge glikogena. To se začne že na poti domov z endurance gelom, ki ima 45 gramov OH. Sledil je odhod na prizorišče v Komendo, kjer sem šibal na prevzem štartne številke in štartnega paketa. Tukaj je vladalo super vzdušje in ni manjkalo besed podpore kolesarski preobrazbi. Pozdravil sem tudi partnerje pri tem dogodku, Huawei, katerih uro testiram že 2 tedna, saj ima nove kolesarske funkcije in jih bom predstavil malce kasneje. Nosil jo bom pa tudi na samem dogodku Pogi Challenge. Ter seveda A2U, ki mi je za ta dogodek posodil Ridley kolo, vi pa ste izbrali Falcon RS. Prizorišče je bilo res pestro in na voljo je bilo tudi veliko platno s prenosom dirke po Lombardiji, ki jo je Pogi suvereno tudi dobil. Pred odhodom sem še pozdravil očeta Tadeja in mu čestital za super izpeljan prvi dan dogodka. Že pri avtu sem preveril, kaj je bilo v prevzemnem paketu. Številko sem pripel na kolo in se naslednje jutro odpravil proti Komendi, kar s kolesom. Povezal sem uro s powermetrom in začel svojo pot. Zima je, zima je. Gremo na Pogi Challenge. Evo, tlele je recept za Human Performance Center, tlele imajo fantje domovanje. Fantje so naredili v ta pol leta čudo z mene, od prehrane do treningov, do vsega. In res hvala za to sezono, fantje, res hvala Human Performance Center. Predvsem pa hvala Simon. Simon je eden izmed redkih, ki je takoj na začetku prepoznal to zgodbo in rekel, ja, mi smo zraven. Tudi hvala še enkrat in tudi zaradi vas je kolesarska preobrazba sploh nastala. Upam, da bomo še nadgrajevali to, kar smo dosegli v pol leta. Na poti sem se dobil tudi z mojimi, da sem predal vsa oblačila, se preoblekel v tekmovalni dres in še dodal malo endurance napitka za energijo. Še malo ogrevanja in pogovorov pred samim štartom. Moji so medtem odšli proti gondoli in navijaška ekipa se je preselila na vrh meglenega krvavca. Tam so se družili in zabavali, kmalu pa je bil čas za rezervacijo mesta v progi, saj smo v dolini zagnali dirko. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, srečno, vsem tekmovalkam in tekmovalcem na bok, we wish you good luck, all competitors from all over the world who have... Zaprta vožnja nekje do Cerkelj in potem izziv 15 km vzpona. Desno. Don't go too much. Ko se je pa odprlo, se je takoj začelo napolniti. Klanec sem odprl zelo dobro in takoj padel v ritem. Ko je mimo prišel kasnejši zmagovalec, pa namenoma nisem sledil ritmu, saj sem vedel, da je Andrew
žal premočen zame in nisem želel tvegati, da bi kasneje med vzponom pregorel. Skupinico sem spustil naprej in sam nadaljeval do vmesnega spusta. Po spustu, ko se začne ponovno vzpenjanje, sem pa takoj opazil skupinico in dodal nekaj moči, da sem jih ujel ter priključil. Tukaj tekmovalec Pogi tima ni zmogel pokriti luknje, sam pa sem iztisnil toliko moči, da sem priključil in naslednjih par kilometrov smo z Miranom Kovačičem in Luko Kovačičem nadaljevali sami. Lepo smo krožili in v tempu nadaljevali proti vrhu. Pred nami je bil samo Federer, ki pa je bil nedosegljiv. Za nami zaenkrat tudi še nobenega. Malo nad Ambrožem, kjer je odsek z veliko strmino, sem pa prišel v težave in nisem zmogel držati ritem. Čeprav sem vmes še poskušal na moč, preprosto ni šlo in fanta sta se odpeljala. Skoraj do planine jezerca sem ju videl pred sabo, ampak nisem mogel zraven. Na planini, malo naprej od zapornic, pa začudenje, ko sem za sabo zaslišal motorje in prišel je nihče drug kot Tadej Pogačar. Prišel je s hitrostjo motorja in samo pogledal sem, kako je šel mimo. Pomislil sem, da bi ga prejel, a če rečem v stilu Remka, so bili pač motorji v napoto. Nato me je ujel še Gal in skupaj sva nadaljevala proti vrhu. Mislim, da me je Gal tukaj tudi rešil z drsa po lestvici in mi je res prišlo prav, da sem lahko za veterju peljal naprej. Na vrhu je medtem Andrew že prišel v cilj.
Z Galom sva se vzpenjala in vzdušje se je stopnjevalo. Zgodili so se neponovljivi momenti, občutki kot na turu in res izjemno, koliko ljudi je prišlo. Zdaj je proti cilju prišel tudi Tadej Pogačar. Za njim Miran Kovačič. Ter Luka Kovačič. Gal se kne in potem že jaz. Ajde, Gal! Ajde, ljubavi! Bravo, srce! Ajde, ajde, bravo! Zelo sem bil zadovoljen s časom, zame izjemen. Po prihodu v cilj pa čestitke, pozdravi, objemi, izjave, skratka vse, da si se lahko počutil kot na kakšni večdnevni svetovni dirki. Kaj pa to? Bravo, ljubezen! We have space for all. Just keep forward. So there's a. Wow. Don't worry, guys. That's a lot. Lots of room for you. Evo, peti je bil na koncu, tako da, a ne, no? Noro, koliko ljudi je prišlo in kako lepo je bilo poklepetati z vsemi vami, ki spremljate kanal, ter ste mi dali še več energije za nadaljevanje te zgodbe. Malo je na vrhu posijalo tudi sonce, a mi smo se vseeno počasi odpravili v dolino, saj se je prikradla utrujenost. Čudovit zaključek sezone, zdaj pa 10 dni na off in zgraditi temelje čez zimo za novo sezono. No, zdaj pa še en dodatek k mojemu vlogu. Zadnja 2 tedna sem testiral tole uro, Huawei GT6
Pro. In ta ura meri vse. Od spanca, do pulza, do aritmije, do kisika v krvi. Spanec, recimo, sem primerjal z eno napravo, ki jo nosim že dlje časa in vse faze spanca so se neverjetno poklopile. Tudi puls sem primerjal s Polarjevim merilnikom, ki je sinonim za kakovost in natančnost in tudi tukaj so številke izjemno podobne. Baterija zdrži neverjetno dolgo. Sam sem uro v 14 dneh polnil enkrat in Huawei obljublja pri nizki uporabi celo 21 dni brez polnjenja. Ura, po mojem mnenju, na izgled zgleda izjemno lepo in jo lahko uporabljaš tudi izven športnih dogodkov. Zdaj pa k tisti glavni stvari. Nove kolesarske funkcije. Huawei je predstavil tudi novo funkcijo, ki se ji reče virtualna moč. Gre za moč na zapestju brez power metra. Vse skupaj so testirali v vetrovniku in algoritem zajema GPS podatke, kje se nahajate, kakšen je naklon, s kakšno hitrostjo se gibate, težo kolesa in vašo težo. In vse skupaj pretvori v virtualno moč. Jaz sem to virtualno moč primerjal s svojim power metrom in za neko cono 2, za neko enakomerno vožnjo moram reči, da gre za natančne podatke, natančen približek. Moj average za 50 km na power metru in virtualni moč je bil praktično identičen. Kar se tiče nekih skokov, nekih pospeškov, seveda tega ne more zajeti, zato je potreben power meter. Če bi pa radi bolj natančne podatke, se pa ura poveže s power metrom. Kar sem tudi jaz naredil na Pogi Challengeu in cel klanec odpeljal z power metrom povezanim na uri in gledal podatke na uri. Vse skupaj se nato poveže z aplikacijo Huawei Health na vašem telefonu in lahko te podatke potem analizirate, spremljate in tako naprej. Lahko se jih naloži na Stravo. Tudi aplikacija Komoot je povezljiva s Huawei uro, kar pomeni, da ruto, ki jo splanirate na Komootu, komot naložite na Huawei uro in jo spremljate na sami vožnji. Zdaj, če na kratko povzamem svoj kratek review, bom rekel takole. Tale ura je neverjetno primerna za začetnike kolesarjev. Zakaj? Nekdo, ki je na začetku glih kar kupil kolo in mora zdaj kupiti še power meter, računalnik, puls meter in vse te stvari stanejo. Zdaj ura ponuja vse to na zapestju. Ja, virtualna moč ima odklone plus minus 15 W, kar je ogromno za nekega tekmovalca, za začetnika, za neko enakomerno vožnjo pa super. Lahko spremlja svoj napredek, lahko se motivira s tem in vse to pride prav pri napredku. Plus, da dobiš v uri tudi kompanjona za spremljanje recoveryja, kar pa tudi ni slabo, ker vemo, da je recovery eden izmed najpomembnejših segmentov v kolesarskem svetu. Skratka, pri vstopu v kolesarski svet ti tale ura prihrani ogromno denarja in še vedno poskrbi za motivacijo in spremljanje napredka. Tako da, kar se mene tiče, je glede tekmovalne sezone to. Zdaj gremo v zimsko sezono, off-season je na vrsti. Skrbte, mi pa se gledamo naprej.